Razdvojen, razgiban, prečudovit, tragičen. Vse to je Cipar. Otok, ki je veliko ljudem danes poznan le kot davčna oaza za bogate, v svojem bistvu pa skriva ogromno naravnih lepot, še pestrejše zgodovine in je odlična destinacija za krajši oddih. Cipar vam bo ponudil vse. Rajske peščene plaže, hribolazanje, gurmanska razvajanja, adrenalinske kotičke, nacionalne parke, če boste v pravem letnem času, celo smučanje. Pridruži se nama na najini naslednji avanturi, kjer ti bova predstavila vse zanimive oglede na Cipru. Te popeljala v zgodovino med kraljeve grobnice, skupaj bomo obiskali celo vojno območje in zbombardirano mesto Varoša, ki je danes le še mesto duhov. Za vrhunec pa bomo vstopili v državo, ki uradno ne obstaja. Thank you.